Človeški možgani, najbolj osupljiv in zapleten organ v vesolju. Pravijo, da vsebujejo 10 milijard živčnih celic. Toliko je zvezd v Rimski cesti. Toda drugi pravijo, da jih imajo 100 milijard. Če bi nevrone postavili drugega za drugim, bi pokrili razdaljo od Zemlje do Lune. Kako so se razvili človeški možgani? Življenje je nastalo pred približno 3 milijardami let. Najprej so se razvile alge, nato bakterije, za njimi nevretenčarji, potem ribe in nato plazilci. Pred 200 milijoni let je arheokorteks velikim plazilcem omogočil preživetje s primitivnimi odzivi, recimo agresivno obrambo ozemlja. Takšne odzive pozna tudi današnji človek. Pred 100 milijoni let se je razvil paleokorteks, ki pozna čustva bojazni in strahu ter začetke spomina. Ob ogroženosti se samoohranitveni nagon pokaže z begom. Čas teče. Pred približno 100 tisoč leti se je razvil neokorteks, ki predstavlja 85% možganske mase in že omogoča miselne zveze. Izračuni. Slon in palica dasta hrano, obleke in kosti. Razvije se umetnost. Neokorteks je človeku omogočil razum in civilizirano obnašanje. No ja, skoraj. Plazilski možgani, paleokorteks ali možgani prvih sesalcev in neokorteks ali možgani današnjega človeka. Nažalost, komunikacija med njimi ni vedno brez napak. Oprostite. Glej, kje voziš, bedak, se boš kar udal! Je tukaj narobe? No, potem pa kar. Kar naprej, naprej. Naprej. Čudovito, bližamo se možganom. Zdaj boste spoznali, kako deluje ta izjemni organ. Vsebuje na milijone nevronov z več milijardami povezav med njimi. Boste videli izjemno. Kako mi lahko pomagamo, če so možgani tako izjemni? Ali je kisik res tako pomemben? Ja, zelo pomemben. Potrebe možganov so gromozanske. Vsak dan porabijo 2000 litrov krvi, ki prinese 60 litrov zraka.
To je petina telesnih potreb po kisiku. Brez kisika, ki ga prenašamo mi, bi možgani najprej omedleli, nato bi izgubili zavest. Če možgani nekaj minut ne dobijo kisika, se pojavijo poškodbe, lahko pa umre celo telo. Je kaj narobe, mojster? Ste se izgubili? Gremo na pot! Kar naprej, prosim. To ni pravo mesto za klepetanje. Daj pospeši, dedek. O, mladina ne pozna olike, ko sem bil jaz mlad, smo spoštovali starejše. Ti lahko pomagam prenašati kisik, lepotica Globin. Izvoli. Kličemo vse organe in kri, takoj pospešite obtok krvi. Ponavljam, takoj pospešite obtok krvi. Odzovite se na zahtevo iz srca. Mojster, kaj ne greste z nami? Ne, otroci, mi nismo vezani na preostalo telo, kar se dogaja drugje, nas ne zadeva. Tudi če tako zahteva srce? Možgani ne ubogajo, oni ukazujejo. Možgani so na prvem mestu tudi pred srcem. Ne, vi že ne, v tisto smer pojdite. Zakaj ne gredo z nami? Ker možgani najbolj potrebujejo kisik in sladkor. Vendar morajo do tja po posebni poti. Mojster, kdaj bomo dovolj blizu nevronov, da oddamo kisik? Nikoli, draga moja. Nevroni so preveč občutljivi, da bi se družili z nami. Stvar poteka drugače, saj boste videli. Vidite? Vidite? Daj že, pohiti! Nekje v živčnem končiču čaka srn, da prenese sporočilo. Halo? Žejo? Sporočilo moram prenesti naprej. Sel bo prispel na konec celice, ki se razdeli na številne povezave. Vsaka celica ima okrog 100 000 zvez z vsako od 10 milijard živčnih celic v možganih.
Predstavljajte si, koliko povezav obstaja, če zmnožimo ti dve števili. V jedro nevrona prispejo majceni kemični sli in sporočila prenesejo v obdelavo. Kaj pa hočejo? Že je gatare, gospod. Zelo vroče mu je. Naj pospešimo bitje srca, gospod? Pošljimo sporočila v srce, pljuča in trebušno prepono. O, temperatura raste. Kaj ne, gospod, kaj ne? Gospod? Ste nehali z bahanjem? Vaša naloga je prenašanje sporočil, odločitve se sprejemajo druge. Spravite se na delo. Sladkor za možgansko skorjo, območje R12. Obvestite hipotalamus, naj mu ukaže piti. Kaj? Ne, le čas bi trošili, saj ni tako nujno. Temperatura se je povišala. Zahtevali smo znojenje. Pospešili smo dihanje. Hipotalamusu moramo sporočiti, naj ukaže piti. Ne, najprej pospešimo srce. Pljuča naj globlje dihajo in... Ne, vse to ne gre naenkrat. Pazimo na vrstni red. Bedak. Ti si bedak. Kozu. Bedak. Počakajte. Prenesimo vse možganom, ki bodo odločili. Bravo! Dobra ideja. Res dobro, ja. Kaj pa naša odgovornost? Nevronski sli so neverjetno hitri. Ja, 1000-krat hitrejši kot mi. Ja, toda prenašajo le ukaze. Vsak ukaz se nanaša na prejšnje izkušnje, spomine in razum. Toda kako možgani vedo toliko? Globin, to je velika skrivnost. Količina podatkov, ki jih shranijo vsak dan, presega vse meje. Povejte nam še več, mojster. No, da pomislim. Kar naprej, prosim, pohitite. Možgani prejemajo podatke od vseh čutil in organov. Te podatke potem razdelijo med nevroni oziroma živčnimi celicami. Bolj ali manj naj bi to potekalo tako. Prenesi bolečino. Zabeležimo, da trn bode. Zabeležimo, da spodljaj boli. Zaradi trna rana krvavi. Začnite izdelavo beljakovin, da te podatke shranimo. Kje so beljakovine? Podatke moramo shranjevati sproti.
Beljakovine v to smer. Zazbodljaje tja. Za bolečine tja, za kri pa kar naravnost. Kri je rdeča. Kri je lepljiva. Kri maže. Kri je topla. Topla, topla. Pa sem tu. Saj ni preveč zapleteno, preprosto je. Ne, Globin, sploh ni tako preprosto. Ko se zbodeš s trnom, niso na vrsti le tisti sli, ki sem jih omenil jaz. Potuje jih več tisočev. Vsak nosi drugačno sporočilo. Podatki o tej kapljici krvi bodo spravljeni v veliko poglavjih. Pri vonju, okusu, temperaturi in sestavi. Vrtnica, zabeležite, da lepo dišim. Zabeležite, da je mehka. Zabeležimo, da je lepa, gospod. Ja, to! Zabeležite, da je lahka kot peresce. Zabeležite, da je krhka. Previdno, trni znajo zaboleti. Zabeležite to. Vrtnica je rožnata. Ne, Kaj? bela je. Rumena, rumena, Rožnata je. Bela. rumena. Dovolj bo dovolj. Nehajte s prepirom, vsi imate prav. Vrtnice so lahko v vseh barvah. Vse barve morate registrirati, zato začnite z delom. Mojster, kako možgani shranijo vse te podatke? Kaj se zgodi z njimi? Ko oko prejme podatek ali nevarnost, pošlje sporočilo možganom, ki glede na shranjeno znanje odločijo, kako se bodo odzvali. Trn zbode. To moram prenesti. Obvestite jo, da mora biti previdna. Trni spadajo.
Obvestite male možgane, da obstaja nevarnost za padec. Ni nam treba skrbeti za to. Gotovo se bodo oglasili refleksi iz hrbtenjače. Raje ne tvegajmo, obvestite prizadeta območja. Nadzorna soba malih možganov, obstaja nevarnost padca. Samodejno ukrepanje z refleksnim gibom. Aktivirajte samodejno ukrepanje. Obvestite možgane o izrednih ukrepih. Tu nadzorna soba možganov, ukažite levi nogi, naj se pomakne naprej zaradi ravnotežja. Potalamus naj nad ledvičnim žlezom naloži izločanje adrenalina, ki bo olajšal odziv. Za vsak primer naj se roke iztegnejo naprej, če bo slučajno padel. Torej, možgani vse vedo, nadzirajo in shranjujejo. Vedo stvari, kar jih mi zavestno obvestimo. Drugače shranijo le 1% tistega, kar zaznamo nezavedno, ker možgani vse podatke sprejemajo istočasno. Oblike, barve, okusi, šumi, občutki, miselne zveze. Zato shranijo najbolj pomembne podatke. Kateri del možganov ukazuje, mojster? Vsak del možganov nadzira določen del telesa. Bolj občutljivi deli telesa potrebujejo večje dele možganov, recimo obraz in dlani. Kaj je? Povejte mi, gospod, ali možgani v celoti nadzirajo telo? To je večinoma res, toda komunikacija med deli možganov ni vedno brez napak. Najstarejši deli možganov hočejo prevladati. Jima bom že pokazal. Vzel jo bom v roke. Cigaretni dim ni zdrav. Pospeši srčni utrip, povečaj pritisk. Več sladkorja, pripravi se na napad. Daj, pomiri se, ne razburjaj se zaradi malenkosti. Upočasni srčni utrip, znebi se sladkorja. Zakaj se ne brigajo zase? Kdo je tu glavni? Možgane sestavlja 10 milijard celic, imajo na milijard povezav. Zmorejo milijon operacij na minuto. Za zapis števila povezav bi potrebovali 10 milijonov kilometrov ničel, kar znaša 26 razdalj med Zemljo in Luno. S tem je konec zgodbe o možganih, najbolj imenitnem organu v vesolju. Nevroni ali živčne celice so gradniki naših možganov in živčnega sistema. S temi celicami se že rodimo. Njihov razvoj se konča, ko smo stari 1 leto. So edine celice v človeškem telesu, ki se ne obnavljajo. Toda povezave med njimi rastejo naprej. Ali veste, da 100.000 nevronov meri kot bucikina konica? Število povezav med njimi je dolgo več tisoč ničel. To si je težko predstavljati, kaj ne? Kaj je naloga te množice nevronov? Zaznavanje zunanjega sveta in razumevanje le-tega. Upravljanje, usklajevanje in uravnavanje delovanja našega notranjega sveta ali našega telesa. Vse je zelo zapleteno, prijatelji, zato si to oglejmo od blizu. Pa smo tu, znotraj zaposlene živčne celice. Je kaj novega v zunanjem svetu? Tu je že prvo sporočilo.
Kaj novega v zunanjem svetu? Njih veliko, dihanje je pospešeno, vse ostalo normalno. Utrujenost. Čudno. Sporočite. Kakšne informacije imamo? Številka 77 sporoča, da ne mara prahu. Kaj bomo, vodja? Se odzovemo? Sporočite, da ni nič takega. Naj se navadi. 8:33 javlja zasoplost. Povsem normalno, kot tečete. Oprostite, ne strinjam se. Podatki iz grla kažejo, da je suho. Koliko časa bo še trajalo? Koža stopal pravi, da so vezalke preveč tesno zavezane. Pozabite na to. Mene že srbijo podplati. Zahtevam slino za grlo. Kašelj bi ga očistil. Ne, to ne bo pomagalo. Jaz mislim, da bo. Nikamor ne bomo prišli. Povejte ji, naj upočasni. Pogotne naj pa bo. Če si mladina ne zna pomagati sama, kaj naj storimo mi? Ne kritizirajte, takoj ukrepajte. Nikamor se jim ne mudi. Potem imamo pa mi zamudo. Poslušajte, celica dobiva iz telesa v obdelavo 30.000 podatkov. Tako vam nikoli ne bo uspelo. Vi ste predlagali kašelj. Glasujmo. Tisti, ki smo za, smo zmagali. Mislim, da bi morali pospešiti srce. Tako moramo narediti. Glasujmo še enkrat, da vidimo, koliko nas je za moj predlog. Ja, imam večino. Ukažite nezaveden kašelj in hitrejši srčni utrip. Takoj. Hvala. Niti trenutek prepozno, maestro. Težavo smo rešili, toda zdaj vedite, da so tu med prihajajočimi in odhajajočimi sporočili vsi podatki, znanje in občutki, ki smo jih mi skupaj z možgani uporabljali. Gospodje, gotovo se strinjate. Tako moramo narediti. Podatki hitro brzijo med celicami, prenašajo jih naši hitri sli. Veš, kam morava iti? Ni problema, jaz grem do simpatičnega živca, potem naj se znajdejo tam. Kaj pa? Kam pridati sporočilo, pa ti? Veš, kam moraš iti? Ja, vem. Kako neumno vprašanje. Seveda vem, kam grem. Neumno vprašanje, ja. Gospod vsevedni, nekaj ti moram povedati. Srečo imaš. Kašelj je refleks, zato greš po bližnjici. Po bližnjici? Bližnjica... Te niso naučili tega. Kašljanje je refleks, zato greš lahko naravnost v nadzorni center in se izogneš gneči. V križišču izbereš refleksno pot. Refleksna pot? Seveda! Le kako sem pozabil. Mladi sli ste res nemogoči, le divjali bi kot nori. Zakaj bi divjal, če ne veš, kam greš? Nor si. Moja kapa. Glej, kje hodiš. Poslušaj, veš, koliko je ura zamujaš? Hodil sem, na to so vsi mimo mene, zgoraj spodaj povsod. Povozili so me, smečkali. To je preveč zame. Ja, čist preveč zame. Dajte. Tako.
Stoj! Čau, fantje! Hej, aj. Stoj, stoj! Kaj je sporočilo? Stoj! Meki bedak noče predati štafete, prestrezite ga. Nevroprenašalci k medrebrnim in prsnim mišicam z ukazom za kašelj. Dajmo. Tako, opravljeno je. Saj ni dolgo trajalo, manj kot 100 sekunde. Zelo hiter sem, kaj ne? Brez prerivanja, ne pozabite, da je vsak izmed vas unikat in se prilega le v eno ključavnico. Brez prerivanja. Kako padamo, snežimo. Ne prerivaj se, ne poznaš manir. Ne pozabite, da je vsak izmed vas unikat in se prilega le v eno ključavnico. Brez prerivanja. Ne prerivaj se, ne poznaš manir. Spustite me naprej, čakajo me! Kam naj grem jaz, kje je mesto zame? Spet zmešnjava. Podatki morajo naprej. Kaj sporočil? Daj, ne jokaj. Daj, ne jokaj, ta je zate. Hvala, najlepša hvala. Stoj! To je zame! To sporočilo mora po refleksni poti! Jaz grem v to smer! Daj ga nazaj, tudi jaz grem v tej smeri. Vem, zamujam. Vedno odidem zadnji, to da prispem prvi. Takšen sem, gospod. Veš, kam greš? Poznam pot. Bližnica po refleksni poti naravnost v hrbtenjačo. Živjo, živjo! Ukaz za kašelj prenesite k medrebrnim mišicam. Na pot. Pozor, sprejemamo le acetilholine, nikogar drugega, ostale preženite. Ne, vi ne, pojdite tja.
spustite me naprej. Delam tako dobro kot ostali. Ukaz za kašelj bo prenešen k medrebrnim mišicam. Ukaz sprejet in oddan. Danes ne prenašaš veliko tovora. Prav imaš, danes se ne počutim v redu. Kako težko. Kisik prenašamo, kaj ne? Zakaj potem ne morem dobro dihati? Vidim, da si utrujen. Tam zgoraj bi se morali odzvati. Ne razumem, le kaj počnejo. Moramo se odločiti, gospodje. Kaj se dogaja? Kaj je narobe? Oprostite, ker vas motim, maestro. Tek utruja. Povečati je treba količino kisika. Ja, pospešiti moramo srce in potenje. Te ukaze smo že poslali, kaj ne? Ja, maestro, ja. Potem preverite, odkot zamuda. Tu skozi ne smete. Da imam sporočilo za srce. Vseeno, nimate pravice za prehod. Srce ima svoj živčni sistem, vaše sporočilo mora skozi simpatični prehod. Da pravim vam... Nehajte se prepirati naravnost do hrbtenjače v višini prstnega koša. Ne. Sporočilo možganov z živčnim središčem v srcu preko simpatičnega živčevja. Pospešite srčni utrip s 95 udarcev na minuto na 110. Hitro! Dajmo, lenobe, zmigajte se. Počasnejši se držite svojega pasu. Tako je, takšne so pravila. Zdaj mi je lažje. Kaj praviš, se pozabavava z njimi, a?
Au. Au. Bolečina? Absolutno prednost dajmo bolečinskim slom. Pospešimo! Bedaki, nesposobni bedaki! To so bolečinski sli, oni morajo voziti hitro. Prav imaš. Hej ti, postavi se! Ne smem se ustaviti, na nujni vožnji sem. Si v redu? Bolečina je na poti, mislil sem... Ja, vem, da boli, piščal je zelo občutljiva, tudi preveč bolečine škodi. Pomirimo ga malo. To so nam pripravili encefalini. Ovirajo nas pri delu, tudi mi imamo svoje pravice. Upočasnite na poti Delta, v predoru je prišlo do zastoja. Fanta, pridite sem, počakajta! Ne morem. Malo bi počil. Se strinjam, povedal bom nekaj. Jo, dobro je počivati. Se strinjam, povedal bom nekaj, kar vas bo morda presenetilo. Po telesu dirjam s hitrostjo Formule 1? Pa poglejte, kako majhni smo. Si predstavljate, da naši opravki trajajo 100 sekunde? Kar dobri smo, kaj ne? Zato se kratek počitek res prileže. Ne, zdaj ne smeš počivati. Takoj na delo. Počitek ni za vse. Veste, živčni sistem nikoli ne počiva. Vedno čaka kakšna naloga. Vedno je treba poslušati, gledati, zaznavati zunanji svet in preverjati podatke. Potem je treba poskrbeti, da se bo telo odzvalo na najbolj učinkovit način. Poglejte!
enica pred 9 in bo spet pravilno. Rad bi vam pokazal, da obstaja še več. Le kaj pomeni to? Nevedneži. Z možgani je moč doseči to ali to, ali celo to. Ta je že zastarel. Vsak se lahko zmoti. Najprej raketo, nato sončni prstan. Ja, in to še ni vse. Kaj pa to? Ali to? In celo to. Nevroni naših možganov, središče našega obnašanja, občutkov, sanj, čustev, ustvarjalnosti, osebnosti. Vse to je lahko le rezultat kemije, izgorevanja sladkorjev in aminokislin v nevronih. Zanimiva misel. Izjemno, kaj vse zmorejo možgani in nevroni. Tako, ker imate možgane, jih uporabljajte po najboljših močeh. Ves čas mislite, prijatelji, mislite.